za gozdove Slovenije je partner v projektu Life Natura PKSI. Pokriva seveda območja gozdov v Sloveniji in pa na območni enoti Nazarje, pilotno območje Kamniško-Savinjske Alpe in Grintovci. V okviru projekta v eni izmed akcij se izvajajo oziroma so se izvajali monitoringi izbranih živalskih vrst in pa tudi kasneje habitatnih tipov. Ena izmed teh karizmatičnih vrst je divji petelin, katerega popisi so se izvajali maja in pa aprila letos. Poleg tega divjega petelina pa so še izvedeni popisi bili za gozdnega jereba, triprstega detla, malega skovika in pa kocunogega čuka. To so seveda izvajali na DOPS-u in pa Nacionalnem inštitutu za biologijo. Zavod za gozdove pa preko lovišča s posebnim namenom Kozorog izvajajo popise divjega petelina na tem območju. V bistvu za splošno mislim, da za monitoring velikega petelina najbolj važno, da že v bistvu, da že več let ti poznaš, kje se rastišče. To, ker ta veliki petelin je izredno tiho se oglaša in če ti ne nisi zelo blizu tem, ga ne boš zaznal. Tudi v bistvu meni je sodelavc dost pomagal zaradi tega, ker on je že vse leto hodil ga poslušati, da mi je pokazal, kje se ta rastišče in je tudi prišlo od let do let, da se rastišče prestavilo. Za genel za ta projekt smo že tudi po zim začeli iskati, kje so petelini, ki imajo tista zimovališče. Pa tudi pol pred sami restitvi, da smo iskali, kam se bojo predstavili. Tudi smo pošli tudi tri na eno območje poslušati tako je tele, da smo v bistvu vsi tri smo jih čuli, pa smo pol se prav zamirkali ur, kdaj je kjer petelin izletel, zato da smo vedeli, kam je prilet. Da smo pol vedeli, aha, tele bo glavno restišče, tle lahko pol drugič prijemo. Tako smo pol tudi tle tete restišče najdli, ker tle se je malenko zdvignilo restišče. Tega petelina najdli, ker smo hormoni malo delali, je bilo v bistvu čisto na ključe, ta petelin lahko bil že prej tele. Ampak ti, ko prejš peteline, ko greš poslušati, tak prideš, poskušaš priš čim bolj neopazno, pa tudi, ko greš čim bolj neopazno, da v bistvu ne vznemirješ. Letos je bilo pa tak, da se mogli en vetrolom spraviti in se gozdari delali in v bistvu se ga gozdarja naletela na njega in pol sporočila, da je petelin, ko mu hormoni špileje. Je naš šef, vodje lovišče Darko Veternik, je v bistvu še v ključu Tomaža Miheliča, ki je iz DOPS-a in smo pol tega petelina odlovili, ga s telemetrično napravo opremili in jaz pol hodim vsak teden, vsake 10 dni odčitavati te podatke dol. V bistvu odlov je bil kar preprost zaradi tega, ker je ta petelin mi zelo napadal in v bistvu, ko smo ga hodili poslušati karkoli, smo mogli se mi jahtati, ker je prišel čez do tebe. Mene je presenetilo, kako moč ima. Nisem si mislil, da ima v bistvu tako moč v perutih, tudi ko sem ga enkrat držal, me je glad klofutil. Smo mu tudi dali rinčka, ta rinčka bo pač gor ustalamo do konca, ta telemetrični oddajnik bo pa gor leta, da leta pa pol. Ta oddajnik mu dela v 6 zjutraj do 8 večer. Na vsako uro zabeleš lokacije, kje je, ko grem jaz očitati. V bistvu grem s telemetričnimi sprejemnika, pač moram prismo tam 500 metrov do 1 kilometra, da zazna njegov signal in se lahko pol vsi ti podatki spremljajo na... V bistvu ta veliki betelin začne čista prvimi pticami. V bistvu začne sajene 20 minut pol ure pred prvim svitom, ker nas to prvi vsi začne vsi ptiči peti. Tako da, če si ti malenko zdel stran, ga zaradi glasnosti drugih ptičev komod preslišiš. Genialen dan je tiska dobro poje, bi mislil, da slapa se izredno dobro pele. Če bil kak tak močen vetr ali pa kaj tega, si tak prejšel zaradi tega, ker nisi tlik slišal. Je tudi pri temo zanimivo pri poslušanju, da doskrat prej čuješ kur, ki gaga, kar pa petelina. V bistvu eden od sovražnikov petelina je uvaril lisice, kar jih je tle tudi kar pakune.